Čas je za naše prednovoletne intervjuje z blogerji. Prva blogerka, ki jo bomo intervjuvali, je Dajana. Živjo, Dajana. Živjo. Kako si? Vredo. Si bila danes že na internetu, verjetno? Seveda. In kaj narediš najprej, ko se preklopiš na internet? Kaj naredim? Gledam, če kdo komentira pri meni. Koliko časa že imaš blog in zakaj si ga začela pisati? Eno leto in pol, zakaj sem ga začela pisati, ker rada govorim z ljudmi in komuniciram. Pa kako se razlikuje ta komunikacija na spletu s komunikacijo v realnem življenju? Zelo se v bistvu razlikuje, zato ker na spletu si lahko anoniman, lahko imaš 100 nikov, lahko imaš 100 blogov, uživo si pa ti, ne? In v bistvu poznam neki ljudi, ki so na internetu drugačni, kako uživo, oziroma sploh ne upajo biti uživo to, kar so. Oziroma se ne upajo pokazati, ne upajo priti ven iz interneta uživo. Se ti zdi, da je takih veliko blogerjev? Ne, ampak je v bistvu težko, je ta prihod iz virtualnega v realno je kar težek, ne? Zato, ker težko smo tisto, kar res smo. Težko se pokažemo. To je problem v bistvu. Koga rada bereš na blogih, recimo? Sebe. Kdo pa je takoj za tem na vrsti? Moj recimo ritual je to, da pogledam pri sebi, pogledam na Siolu, pogledam na e-dnevniku. Kdo v resnici vlada svetu? Ja, zadnji čas se ukvarjam s tem vprašanjem kontrole uma, o kateri govori Stewart Swerdlow. Imam na svojem blogu recimo tukaj kategorija Kdo v resnici vlada svetu. Gre za v bistvu zadeve, s katerimi je začel David Icke, pa še drugi, ki govorijo o tem, da obstajajo bitja, ki živijo pod zemljo, ki so reptili, ki niso ljudje in kontrolirajo ta svet. Razen tega, da živijo pod zemljo, živijo tudi nad zemljo in to je 13, se mi zdi, vladarskih družin, ki jih imam na blogu pod kategorijo Kdo v resnici vlada svetu. V glavnem te družine, te vladarske družine so shapeshifters, se reče, se spremenijo v reptila ali v človeka po potrebi in to se dogaja že dolgo iz zgodovine naprej. Zdaj pa več pa ne bom povedala, pridite pogledati na moj blog. Kako bi ti definirala, kaj to sploh blog je? Blog je osebni dnevnik, ki ga pišeš po internetu. Zatega pa je tako, je problem, če se potem preveč razkažeš, preveč poveš o sebi in potem pa moraš sprejeti to, da te, kaj sve, mene recimo pride vsak dan na moj blog, kaj sve, po 1000 ljudi in potem 1000 ljudi o tebi bere stvari in moraš že paziti, kaj poveš o sebi, da potem lahko to zagovarjaš, ne, v nekem smislu. Pa so to, je blog osebni zapis ali ni to osebni zapis po tvojem mnenju? Kar hočeš, jaz pišem o sebi. Mislim, da je bolj zanimivo, če pišeš o sebi in če pišeš resnico. Lahko pa pišeš, kar hočeš. A je to neke vrste ekshibicionizem ali gre bolj za to, da bi nekdo rad svoj prosti čas malo zapolnil? Po tvojem mnenju. Ja, vse je. Blog je vse. Seveda je ekshibicionizem. Ker ne moreš biti slaven na drugačen način, ne moreš biti filmska zvezda, ne moreš biti pevec, ne more biti vsi vse, potem pišeš blog in si lahko na blogu zvezda. Sploh ni problem. Moraš samo pisati zanimivo, pogruntati ta recept, da bojo ljudje prišli na tvoj blog in da začneš komunikacijo. Se pravi, da je to v osnovi verjetno, ali ni namen pisanja bloga, pritegniti pozornost,
pisati za druge? Ja, seveda pritegniti pozornost. Vsak človek potrebuje pozornost. Strašno veliko pozornosti potrebuje vsak človek. To se vidi tudi v komentarjih. Če nekoga želiš, da bi intervjuvali, kateri bloger ti je od tistih, ki jih bereš, tako dober, da bi si želela, da naredimo intervju z njim? Blic mi je zelo všeč, ampak Blic živi v Münchnu. Pol ne bo šlo. Ja, drugače pa Katarina. Uh-huh. Katarina mi je zelo simpatična, ker je zelo meni podobna in je tudi na 8. mestu na Najdi si, na 7. je Irena Sirena, se pravi 3 ženske smo. Katarina ima 2 otroka, 2 punci, tudi tako kot moja najstarejša. Je zelo inteligentna, zelo zagreta, tako da upam, da bo... Se poznate v realnem življenju? Ne. Tudi prek interneta sem. Ja, preko interneta jaz bom sigurno zelo kmalo spoznala, sva v kontaktu, imam njen telefon, tako da... A se kdaj bojiš teh ljudi, spoznati te ljudi v resnici, spravi v realnem življenju? Ti je lažje, če se pogovarjate prek interneta? Ja, veliko lažje prek interneta, ampak moraš v bistvu sprejeti to dejstvo, da so to živi ljudje za računalnikom in moraš nekako iti preko tega in ne se skrivati nekje doma za računalnikom. Veliko ljudi je, ki delajo neumnosti, pišejo neumnosti po internetu in tak ne bo nikoli hotel te videti v živo. Je pa nekaj ljudi, ki te hočejo spoznati, tako da to enostavno mora človek prebroditi in tega človeka tudi srečati. Recimo tebe, ti si rekla, da prideš, ti si blogerka, meni sploh ni bil problem, recimo tebe srečati. Se me niš nič ustrašila. Ne, sploh ne. Sploh pa tisto najprej tisto po telefonu nekoga, ki ga še nikoli nisi videl, slišati. Ne? In potem, ko tisto stik po telefonu prebrodiš, preživiš, potem ga lahko vidiš tudi v živo. Najlepša hvala, Dejana, za tale intervju, pa še kdaj pridemo, ne? Čez kakšno leto dni, ko boš mogoče na kakim drugem naslovu že imela blog. Ja. Okay. Hvala. Hvala.